Pozdravljeni. Mesec september sta v občini Ormož zaznamovala dva krajevna praznika, in sicer krajevni praznik krajevne skupnosti Ivankovci in krajevne skupnosti Ormož. V času krajevnih praznikov občani pripravijo tudi proslave, ki so priložnost, da zaslužnim krajanom podelijo priznanja in plakete. Najprej poglejmo, kdo so dobitniki priznanj letos bili v Ivankovcih. Na osrednji proslavi ob krajevnem prazniku krajevne skupnosti Ivankovci so letos podelili 3 priznanja in 2 plaketi. Priznanja so prejeli Franc Tušek za dolgoletno in aktivno delo v turističnem društvu Klopotec Žerovinci ter promocijo zdravega življenja. Franc Tušek je izdelal tudi obvestilne table v domačem kraju in Klopotec, ki ga vsako leto postavljajo. Otilija Prapotnik za dolgoletno aktivno delo v društvih, za sodelovanje v pevskem zboru društva upokojencev in aktivno delovanje v športnem društvu. Aleš Caf za aktivno delo v prostovoljnem gasilskem društvu Ivankovci, kjer deluje kot operativec, bil pa je tudi predsednik društva in aktivist v gasilski zvezi Ormož. Je pa Aleš Caf s svojim delom veliko pripomogel k razvoju krajevne skupnosti, trenutno pa deluje tudi kot krajevni svetnik. Zaradi službenih obveznosti ga na proslavi žal ni bilo. Plakete krajevne skupnosti pa so letos namenili Mariji Feguš za dolgoletno aktivno delo v turistično-kulturnem društvu Ivankovci, ki je predtem delovalo kot prosvetno društvo Svoboda. Delovala je kot igralka v gledališki skupini, je članica kmečkih žena in pevka v zboru društva upokojencev. Izkazala pa se je tudi kot čivilja oblačil za folklorno skupino osnovne šole Ivankovci. Ter Jakobu Škulibru, dolgoletnemu aktivnemu članu prostovoljnega gasilskega društva Ivankovci, ki je veliko pripomogel pri gradnji gasilskega doma. Bil pa je tudi član lovske družine Ivankovci in pevec v zboru društva upokojencev Ivankovci. Zaradi bolezni žal na proslavi ni bil prisoten. Čestitke vsem dobitnikom in najin priznanja bodo spodbuda za delo naprej. Ali tako, kot je na koncu povedal dobitnik priznanja Franc Tušek. Vsem skupaj najbolj zahvalo za to priznanje. Dobro, koliko smo naredili, smo, upam, da še imamo več, kljub temu, da smo že bolj stare. Tudi krajevna skupnost Ormož je praznovala. Na osrednji proslavi so zaslužnim krajanom podelili priznanja in plakete krajevne skupnosti. Letos je priznanja prejelo 10 krajanov, med temi je bilo 5 šolarjev. Krajevna skupnost Ormož je ob letošnjem krajevnem prazniku zaslužnim krajanom podelila 5 priznanj s knjižno nagrado, 2 priznanji in 3 plakete. Dobitnikom so jih na osrednji proslavi podelili predsednik komisije za priznanja Slavko Petek, predsednik krajevne skupnosti Ormož Vlado Hebar in župan občine Ormož Daniel Vrbnjak. Priznanja s knjižno nagrado krajevna skupnost Ormož namenja šolarjem. Prejeli so jih
Filip Kirič, ki je v času izobraževanja na osnovni šoli Ormož dosegel izjemne dosežke pri šolskem delu ter naziv najuspešnejši učenec osnovne šole Ormož generacije 2013-2022 na tekmovanjih iz znanja. Anej Žalar, ki je v času izobraževanja na osnovni šoli Ormož, prav tako dosegel izjemne dosežke pri šolskem delu ter naziv najuspešnejši učenec osnovne šole Ormož generacije 2013-2022 na tekmovanjih iz znanja. Luka Zvočanec, ki je v času izobraževanja na osnovni šoli Ormož, dosegel izjemne dosežke na športnem področju in prejel naziv najuspešnejši športnik osnovne šole Ormož generacije 2013-2022. Priznanje je prevzela njegova sestra. Med šolarji pa si je priznanje prislužila še Pija Škorjanec, ki je v času izobraževanja na osnovni šoli Ormož dosegla izjemne dosežke pri šolskem delu in na tekmovanjih ter v športu in si pridobila naziv najuspešnejša športnica osnovne šole Ormož generacije 2013-2022. Alina Planinc, maturantka gimnazije Ormož, za izjemne dosežke na športnem področju in na tekmovanjih iz znanja ter za požrtvovalno razdajanje v vlogi tutorke. Priznanje krajevne skupnosti je prejel Bojan Maček za 43 let aktivnega članstva v lovski družini Ormož. Trenutno opravlja naloge in zadolžitve predsednika lovske družine. Sicer pa je v letih do danes opravljal številne pomembne funkcije znotraj lovske družine Ormož in Lovske zveze Slovenije. Priznanje krajevne skupnosti pa so letos namenili tudi Borisu Notersbergu, ki se podelitve zaradi bolezni ni udeležil, je pa si priznanje prislužil za dolgoletno aktivno članstvo v prostovoljnem gasilskem društvu Ormož. V svoji več kot 44-letni gasilski karieri in skupno več kot 300 intervencijah je pomembno zaznamoval Ormoško gasilsko društvo, tudi na vodstvenih funkcijah in pri delu z mladimi. Plakete krajevne skupnosti pa so letos prejeli. Marko Zabavnik, ljubiteljski fotograf, naravovarstvenik in aktiven član teniškega kluba Ormož. Marko Zabavnik najrajši fotografira ptice, kar pa zahteva izjemno veliko truda in časa preživetega v čakanju na primerne trenutke. Njegov opus fotografij s pticami je izjemen, tako kot znanje o pticah, ki jih najdemo v naši okolici. Svoje znanje o pticah, tako kot fotografije ptic, rad pokaže pred vsem šolarjem in na bogatih razstavah, ki vedno očarajo. Knjižnica Franca Ksavra Meška, kot srce in kulturno središče mesta Ormož, ki se lahko pohvali s izjemnim uspehom, saj se je v lanskem letu zavihtela med 4 najbolj zelene knjižnice na svetu ter med 11 najboljših dobrih praks na svetu. Na domačih tleh pa prejela posebno pohvalo Združenja splošnih knjižnic. Ter Manica Hartman, ki je kot dokumentaristični tehnik zaposlena v enoti Pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož. Je avtorica nekaterih odmevnih razstav v muzeju, urednica zgodovinskih zapisov, aktivna članica Ormoškega zgodovinskega društva in neutrudna članica kulturno-športnega društva Dobrava. Tradicionalno drugo soboto v septembru so v oljarni središču ob Dravi pripravili dan odprtih vrat. V času dogajanja so gostje lahko poskusili dobrote z bučnim oljem in degustirali različne okuse bučnega olja in praženih bučnic ter izbirali med ponudbo lokalnih ponudnikov.
Dan odprtih vrat oljarna Jeruzalem Sad v središču ob Dravi je običajno pester praznični dan in nadomešča tradicionalni praznik Buč, ki so ga vsem svojem razkošju nazadnje pripravili leta 2019. Vsa leta do danes praznik Buč ali dan odprtih vrat pripravljajo s posebnim namenom. Ja, letos imamo že 19. dan odprtih vrat oljarne. Nažalost nimamo praznika, tako kot je to bilo nekako do zdaj oziroma do same korone. Upamo, da bo naslednje leto, drugače pa ja, nekako se oljarna predstavi z svojimi izdelki. Vsi naši kupci so seveda dobrodošli na naše dvorišče, kajti tukaj lahko probajo vse to, kar na trgovskih policah ponujamo. Oljarna v središču ob Dravi ima dolgo tradicijo, saj deluje že 118 let. Prav tradicija oljarstva pa središkemu bučnemu olju prinaša vrhunsko kvaliteto med bučnimi olji v Sloveniji. V oljarni ostajajo zvesti tradiciji pridelovanja bučnega olja, ki je osnova za vrsto izdelkov ponudbi. Če vsako leto ne pripravijo kaj novega med izdelki, pa urejajo poslovne oziroma proizvodne prostore. Ja, letos smo posodobili degustacijsko dvorano, tak da opremljena je z dodatnimi animacijskimi slikami, z filmčkom novim, tak da, ja, zelo lepa. Kaj pa sami izdelki, ki prihajajo iz oljarne, je kaj novega prišlo na trg? Ne, letos nemamo nič kaj novega, kajte zdaj smo zadnje dve leti imeli kar nekaj idej teh in tudi stvari postavili na samo tržišče, zdaj pa je treba to spromovirati in nekako, da se bolj primajo na samem tržišču. Kako gre prodaja? Pa moram reči, da zadovoljivo, zdaj dovolj dobro ni nikoli, seveda si želimo višje, večje prodaje, letos vidimo, da bo surovine kakovostne dovolj, tak da ja, vsaki liter, ki ga bomo več prodali, bo toliko boljše za samo podjetje. Količina pridelanega olja je standardna, kako se to kaj niha glede na letino? Pa niha, tam od 10 do 20 tisoč litrov res da niha, ampak še vedno tam okrog 90 tisoč, kot vsako leto ponavljamo, zdaj včasih kakšnih par tisoč več, par tisoč manj, ampak okrog 90 tisoč litrov, to je čistega 100% bučnega olja, potem pa seveda še te naše komercialne mešanice dodatno. Kdo pa so vaši kupci? Naši kupci so vsi kupci znotraj Slovenije, nekaj imamo tudi izvoza, tega bi si želeli sicer več, ampak še vedno nekako stavimo na naše slovenske kupce. Zdaj naš rajon sega vse od Prekmurja pa do Kopra, lahko rečemo, tako da smo veseli, no, da se je bučno olje razširilo tudi proti Primorski, Gorenski. V glavnem vsi, ki kupijo našo olje, so dobrodošli oziroma smo veseli vsakega kupca. Vaš poseben adut je gotovo ta trgovina, oljarne, ne, ki verjetno kar dobro gre, ne, glede na sortiman. Ja, trudimo se, da imamo vedno kakšne novosti, da je trgovina bogato založena tudi z lokalnimi proizvodi od lokalnih proizvajalcev, od lokalnih kmetij, tako da ja, obiskovalci, ki prihajajo k nam, so ponavadi navdušeni z bogato ponudbo v tako majhni trgovini in pa v tako majhnem kraju. Seveda pa vse bolj kot ne bazira na bučah, bučnem olju, bučnih semenih, tako da ja, marsikdo je presenečen, da se vse to da narediti iz bučnic, bučnega olja in pa da seveda vse to držimo v naše trgovine. V vsakem primeru vam želimo uspešno delo še naprej. Vse posod, pravzaprav središko oljarno srečujemo, ne, na vseh razno raznih sejmih, ki najbrž tudi neke obete, kar se tiče torej prodaje, prinašajo, ne, udeležbe na sejmi. Tako, letos se je ponovno začelo z sejmi, z temi promocijami. Tudi moram reči, da imamo bistveno več obiskovalcev na našem dvorišču, se pravi, turizem se je odprl. Zdaj zadnje dve leti
res je bilo kar kriza na našem dvorišču, kajti ljudi ni bilo, bili smo omejeni z gibanjem zaradi tega COVID-a. Zdaj pa vidimo, da so ljudje željni nekam iti, celo v te naše lepe kraje, smo dejansko v destinaciji Jeruzalem Slovenija, tudi sodelujemo zelo z njo in se poznamo. Turisti prihajajo in seveda smo jih veseli, vedno znova. Takoj po 9. uri minulo soboto, ko so na široko odprli svoja vrata, so se že začeli zbirati obiskovalci, domačini in od drugod, ki so oljarno obiskali organizirano. Običajno so to ljubitelji središkega olja, ki že od nekdaj radi prihajajo. Na dnevu odprtih vrat oljarne se namreč vedno veliko dogaja, stojnice pa z različnimi dobrotami in ostalo mikavno ponudbo založijo še mnogi drugi domači ponudniki. Iz gradišča v Svetem Tomažu pa prihaja klic na pomoč. Družina Plenšek se je znašla v finančni stiski, saj zdravljenje njihove Mije presega njihov družinski budžet. Pomagajmo po svojih močeh. Družina Plenšek iz gradišča 8 v občini Sveti Tomaž na prvi pogled daje vtis popolne mlade družine. Mamica, ati in dve živahni deklici, ki kipita od razigranosti in posebnega veselja, ko se v popoldanskih urah, ko se vrne iz službe, z njima poigra tudi ati. A se za zidovi skrbno urejene hiške družine Plenšek skriva žalostna zgodba 13-mesečne Mije, ki trpi za težko in zelo redko boleznijo. Mija je v družini drugi otrok. Da pa s otrokom naj ne bi bilo nekaj v redu, je pokazala že plodovna morfologija. Zato je mamica bila na porod napotena na klinični center v Ljubljano. Imela sem predviden carski rez, zaradi tega, ker je imela 4,800 kg. Imela smo zraven 12 zdravnikov, ker so si naredili slike, ker niso še imeli takega primera v Sloveniji. V bolnici smo bile mesec dni pa 12 dni. Zaradi tega, ker so delali preiskave, kaj bi lahko pomagalo. Imeli smo predvideno zdravljenje v Avstriji, v Celovcu, ampak so tam rekli, da takega primera še niso videli, da moramo iti v Bruselj. Kakšna je pravzaprav diagnoza? Bunkica, leva stran je limfangion, rokica, dlan, prstek je hemangion. Kako si lahko predstavljamo to? Za kakšno težavo torej gre? Našo zdravstvo še ne ve, zakaj je sploh prišlo do tega. Niti kako se bi zdravilo. Ne vejo sploh, do česa je, mislim, to prišlo. Mama Jasmina pove, da so na začetku dobili 7 različnih zdravniških mnenj, za kakšno težavo gre. Dokler zdravniki niso prišli do prave diagnoze in svetovali, da mi lahko pomagajo le na določeni kliniki v Bruslju. Pregled smo imeli v Bruslju marca. Tam so povedali, da je zdravljenje samo z skleroterapijo, da operacije ne pride v poštev zaradi tega, ker je leva stran srček. In da ne upajo narediti operacije, da samo skleroterapija, zdravila, ki jih jemlje, pa antibiotike. Kaj to pomeni skleroterapija? To je, ki ti z injekcijami večkrat vbodejo, tudi po 8-krat v bunkico in se vname bunkica, to je streptokok bakterija in ji s tem voda gre ven iz telesa. Kako se vam zdi, imate občutek, se popravila situacija sedaj v teh mesecih s temi zdravili, še jemlje kakšna druga zdravila? Zelo se je popravilo, na polovico je šla bunkica že not. Jemlje zdravila, ki jih mora vsak dan ob isti uri jemati. Tudi zdravila jemlje za
kaj se je njena vname mehur. To je jamle dvakrat na teden. No, povedali ste tudi, da ima zelo občutljiv imunski sistem oziroma je kar, jo treba kar paziti, ne? Ja, s temi zdravili je imunski sistem pada oziroma ona imunskega sistema nima, ker se je zrušil. Zaradi tega, ker se bojijo, ker če bi ona dobila imunski sistem dober, da bi bunkica narahčala. In je ne upajo dati kaj za imunski sistem. Zaradi tega ne sme iti vrtec, ne ta večja in ne ona. Kako pa vam sicer minevajo dnevi? Z dvema otrokoma je seveda kar dela, ne, ampak ste mlada ženska, verjetno bi si želeli še kaj, kakšno pomoč? Ja, seveda, ampak od jutra do večera smo z otroci skupaj. Kako pa vsi drugi stroški, recimo, še kakšne, ima kakšne posebne potrebe, recimo, otrok? Ja, mora imeti posebne obliže, ki se ji dajo pod pazduho, zaradi tega, da se ji ne vname, ker ne sme imeti mokro. Ma zdravilo, ki je potrebno plačati ga. 320 evrov je eno zdravilo. Ima posebne bodije, zaradi tega, ker ima preveč široko rokico, bunkico in ne gre nobena jopca, niči ne gre in moramo vse po naročilu dati delati. No, zdravilo, ki ste rekli, da stane 320 evrov, to je, kakšna je to doza, kako dolgo to drži? En sirup drži mesec dni. Po mesec dneve ga moramo stran vreč, kaj več ni vredo. Doza pa je ni cela, nič tri. To je čist miniaturno. Imela pa je samo eno kapljico, zdaj smo že prišli na malo več. In to zdravilo je treba plačati? Ja, potrebno je vse plačati. Kako pa torej finančno zmorete vse skupaj? Jaz ne delam, ker ne morem delati, ker moramo biti doma, ker ne smeta iti v vrtec. Partner pa dela od večera do, oziroma od jutra do večera. Ati, kako pa vse to zmorete finančno? Ja, trudimo se, nekaterim stvarem se pač odrekamo. Pomagajo prijatelji, sorodniki, tako no, ker, da nekako gre. Ne? Ja, ker gre za enormne zneske, ne? Recimo zdravilo, ki ga torej uporablja en mesec, stane koliko? 320 evrov. No in to trebate, to plačate sami. Tako je. No kaj pa vse potni stroški, vsake 14 dni, torej greste na pregled, ne v Ljubljano? Ja, tako je. Pač mesečni budžet si porazdelimo, v bistvu prilagodimo, ga mije. Se pravi, da pa čez teden pa tisto, kaj narabimo, ne porabimo, pa pač damo na stran za, za tebe, ne? Ja, dobro, vredi, Ate. Viš, kot ga lepo povedal. A prihaja čas, ko bodo vsa odrekanja, varčevanja ter neomajna ljubezen do bolnega otroka premalo in ko bo družina enostavno potrebovala pomoč. Zdaj, oktobra imamo magnetno in po teh izvidih do nam povedali datum v Bruslo, da gremo na skleroterapijo. V Bruslo pa bomo minimalno 7 dni. Od 7 dni navzgor, zaradi tega, ker to je en dan delajo in potli mora biti na pomerjevalih, ker to zelo boli. To pomeni, da vsi stroški so torej vaši, od prevozov do honorarja, ki ga treba plačati v bolnici. Za kakšen znesek gre v bistvu? 900 evrov nas pride karta. 700 oziroma 800 evrov prenočišče, to je brez hrane, brez tega, to je samo prenočišče. Honorar pa je na dan 320 evrov. In kaj si potem obetate od te terapije v Bruslju? Oziroma še pred tem, kako ste prišli do Bruslja?
V Ljubljani so nam povedali, da edina zdravnica, ki se ukvarja s temi boleznimi, ker je to zelo redka bolezen, v Sloveniji jih je zelo malo, je samo v Bruslu. Ona ima nikjer druge, bliže ni, ampak Bruselj je edina opcija, ki je najbližje nam. Verjeti je, da bomo radi pomagali. Ko gre za zdravje otroka, smo ljudje še vedno pomagali z vsem srcem. V akcijo zbiranja pomoči sta se aktivno vključila tudi krajevni odbor Rdečega križa Sveti Tomaž in območno združenje Rdečega križa Ormož. Ja, na odboru smo se že pogovarjali glede pomoči družini Plenšek, glede zdravljenja male Mije. Vsi smo enotni, da pač najlepše je, če je otrok zdrav in eni imamo pač srečo, da imamo zdrave otroke. Pri Plenšekovih pač trenutno Mija boleha in je potrebno zdravljenje, tak da vsem, ki so nas prosili za pomoč, tudi tistim, ki nas niso prosili za pomoč, smo jim po svojih močeh pomagali in tudi tu bo tako s skupnimi močmi, z območnim združenjem Rdečega križa Ormož bomo pač poskušali najti rešitev, da rešimo situacijo. Ja, seveda območno združenje bo seveda nudilo vso podporo in pomoč. Prvi vrsti seveda zato, ker to je naše poslanstvo pomagati na tak human način. Tako da najprej seveda, ko se je krajevna organizacija Sveti Tomaž obrnila na območno združenje, smo seveda v območnem odboru se s tem seveda strinjali s predlogom, s prošnjo, tako da v vsakem primeru bomo nudili vso podporo, ker vsa zadeva bo tekla preko območnega združenja, se pravi preko kontrasakcijskega računa, poseben sklic, poseben namen za Mijo. Ne? Tako da na območnem združenju seveda bomo pomagali z veseljem, kot že rečeno, je to naše poslanstvo. Ko smo danes že slišali, ne, vsi smo lahko jutri na tem mestu in potrebno je pomagati v takih situacijah. Čeprav je žalostno, da bom rekla našem zdravstvu tako, da za to vrstne zadeve ni denarja, za marsikaj druga pa je, da moramo dejansko se truditi in iskati alternative, kot je na primer ta, ampak kot se je že večkrat izkazalo, ker smo že na našem območju imeli podobne akcije, ljudje še vedno radi darujejo, ljudje še vedno radi pomagajo, ker vseeno je to pač prostovoljstvo, kdor želi, nikogar se ne sile, tako da mi bomo res krajevni organizaciji in pa seveda družini nudili vso pomoč, vso podporo in pa seveda že v tem trenutku pozivam vse, da pač pomagajo, kolikor je v njihovi moči in pa že vnaprej najlepša hvala. Kot ste verjetno opazili, so terapije, ki jih mi izvajajo v Bruslju, uspešne. Bunkica, kot tvorbo ljubkovalno imenuje mamica Jasmina, je v 6 mesecih dejansko že precej usahnila. Pomagajmo Miji in njeni družini, da jim ravno pomankanje denarja ne vzame možnosti, da bo deklica enkrat zdrava. In da bosta obe starejšo sestrico lahko šli v vrtec in potem normalno v šolo. Enkrat potem pa malo Mijo čaka še operacija zaraščenih prstkov na levi roki. Prvo soboto v septembru je na Ormoškem letnem kopališču v organizaciji Javnega zavoda za turizem, kulturo in šport potekala prireditev Adijo poletje, ki so jo združili z zaključkom vseslovenskega športno-humanitarnega projekta Okrog Slovenije 2022 Anžetovi triatloni, ki ga je izvajala ekipa športnika Bogomirja Dolenca. Organizatorji so pripravili pester celodnevni športno-animacijski program in ga izpeljali po načrtu, kljub temu, da je udeležba bila skromna. Zbrane športnike oziroma udeležence smo obiskali do poldne, tik preden so se odpravili na kolesarjenje.
Že od jutra je kazalo, da bo dan sončen in topel. Tako da ni bilo dvoma, da prireditev Adijo poletje, ki je bila združena zaključkom vseslovenskega športno-humanitarnega projekta okrog Slovenije 2022, Anžetovi triatloni, ne bi uspela. Organizatorji Javni zavod za turizem, kulturo in šport Ormož in ekipa športnika Bogomirja Dolenca so pripravili pester celodnevni program, ki je temeljil na športnih dejavnostih oziroma triatlonu, plavanju, kolesarjenju ter teku in drugo. Projekt Anžetovi triatloni je sicer humanitarne narave, ekipa Bogomirja Dolenca pa ga izvaja v spomin 11-letnemu Anžetu iz Selnice ob Dravi, ki je umrl zaradi raka. Bil pa je velik ljubitelj športnih aktivnosti in v podporo vsem otrokom, ki bijejo bitko z rakom. Prvi del humanitarnega triatlona je bil že dan prej, ko so se v omenjenih športnih disciplinah pomerili osnovnošolci in dijaki. Sobota pa je bila na voljo vsem ostalim športnim navdušencem, ki so lahko sodelovali po svojih zmožnostih. Že od 8. ure se je bilo možno preizkusiti v plavanju. Ob 10. uri so na krožno vožnjo od kopališča do Lešnice in nazaj krenili kolesarji. Od 16. do 20. ure pa so na svoj račun prišli tekači, ki so tekli po trasi, ki je vodila okoli kopališča skozi park. Zbrane športne navdušence smo obiskali tik preden so se odpravili na kolesarjenje. V izvedbi projekta je oba dneva aktivno sodelovala tudi športna šola Dada, ki je razen sodelovanja v triatlonu pripravila še druge športne aktivnosti. Sicer pa sodelovanje na prireditvi predstavlja uvod v novo sezono aktivnosti šole. Ja, mi dejansko začnemo za sezono, tako da to je en taki lep uvod v našo sezono, se pravi, če družimo šport, pa če še temu damo humanitarnost, je to nekaj najlepšega, kaj se lahko zgodi. Kaj bomo mi počeli? Čim več stvari, tako kak vedno. Igrali bomo odbojko, badminton, različni poligoni za otroke bojo. Voda še ima zmerom 23 stopin, voda je fenomenalna tudi za otroke, tako da jaz mislim, da vsak, kjer bo prišel danes, bo uživo. Kaj sicer ponuja športna šola Dada to jesen? Mi imamo že vse polna mesta, kar mi je sicer žal, 20 otrok že čaka tudi na vpis za naslednjo leto, ampak vsem ne moremo ponuditi možnosti zaradi tega, ker vseeno presegamo bolj na kvaliteto, ko pa na količino otrok. Kljub temu bo športno šolo obiskovalo skoraj 90 otrok. Počeli pa bomo vse. Počeli bomo temeljno osnovno vadbo od gimnastike, atletike in vsega ostalega, tako da bomo te otroke lepo pelali skozi leta in jih nekoč predali nekim večjim klubom. Vam danes igra srce, evo, vreme vam služi, dejansko bodo vsi v gibanju danes? Ma ja, mi. Meni je vedno, jaz vedno pravim tak, da vsi podarjamo, da se otroci premalo gibajo, da se odrasli premalo gibanje, kakorkoli. Jaz mislim, da to čisto odvisno od posameznika, koliko si kjeri vzame ta šport ali pa gibanje ali pa zdrav način življenja. Mi k temu spodbujamo in tako pravim, Bogomirom sodelujemo že kar nekaj cajta in oni piše eno tako lepo zgodbo. Veste, kako jaz mislim tak, ne? Dokler nimaš bolezni v družini, do takrat se ne zavedaš. Ko pa ti enkrat pride v družino, šele takrat, ampak ponavadi je takrat prepozno. Zaradi tega mi širimo to zavest in vse ni fora v tem, da nekdo daruje denar. Važno je, da se tudi spomni teh ljudi, da živi z nami in jaz mislim, da to ena, ja, igra srce. Trenutno ste na štartu, kolesarji? Ja, mi smo odplavali, danes ob 8. uri zjutraj smo skočili v vodo, smo odplavali približno uro pa pol, malo različne razdalje. Zelo mi je bilo v čas, da sem plaval tudi z zmagovalko Ironman Slovenija. To je v bistvu en taki ekstremen šport in da plava zmagovalke res nekaj neprecenljivega. Zdaj pa smo tik pred štartom kolesarjenja. Čaka na 180 km kolesarjenja. Vsi se nam lahko pridružijo, proga je tukaj od bazena proti Svetemu Tomažu, pri vaškem domu Lešnica obrnemo in pridemo nazaj. In taka krožna pot. Za Bogomirjem Dolencem je že več takšnih projektov za dober namen, oziroma za spodbudo in pomoč otrokom obolelim za rakom. Slovenija ga dobro pozna, saj s svojimi športnimi podvigi spodbuja veliko dušnost Slovencev. Kako nameravate danes očarati Ormožane, vseh generacij v bistvu?
Ja, tako kot vedno, ne, z športom, gibanjem, se pravi z neko zdravo rekreacijo in pa sve, ki pa začinjeno z eno dobrodelnostjo. Namreč tu smo prav na zaključnem dobrodelnem športnem dogodku, tile Anžetovi triatloni. Imeli smo vse mesece čez različne regije Slovenije, danes pa tukaj prav v Ormožu zaključujemo, tako da odplavali smo že, kolesarimo in pa popolnsko delo še pa tečemo. Kje ste vi za svojo kariero trenutno? Trenutno sem na stand-by-u oziroma v mirovanju, namreč imel sem en padec na treningu, ker imam poškodbo in me dejansko to zdaj zaustavlja v gibanju, tako da jaz danes sem v polni meri organizatorja in tudi spodbuja na vseh udeležencev, tako da nekje čez dva meseca bom lahko spet začel športno trenirati naprej. Vidimo, da ste tukaj z družino, kdo je vse z vami? Ja, z mano so vedno je družina, ne, se pravi obih šere in pa sveja partnerka Tadeja, tako da smo tu že drugi dan, tudi danes, ko zaključujemo zvečer, še prespimo, tako da smo en taki mali kratek vdih naredili v Prlekiji, v Osrčju, v Ormožu in uživamo tukaj. Ste prvič tukaj ali ste že, so vam znani ti kraj? Odkar smo se spoznali z, bom rekel, tule lokalnimi akterji, športno šolo Dada z gospodom županom, smo tukaj zdaj že tretjo leto zapored, tako da tudi dopuste tukaj vsem usmerjamo, tako da imamo kar ena prijateljstva sklenjena, tako da smo že skoraj domači, tako kot je rekel včeraj župan, na zaključku šolskega triatlona. In tako se je vseh ozirih obetal pester dan, željo, da se dostojno poslovimo od kopalne sezone na letnem kopališču. Vsega je bilo. Od ponudbe športnih dejavnosti športno šolo Dada, brezplačnega kopanja, odlične gostinske ponudbe, ustvarjalnih delavnic do glasbe DJ Igorja in drugo. Za letno kopališče skrbi občina Ormož oziroma javni zavod za turizem, kulturo in šport in še vedno predstavlja prijetno možnost za poceni poletno osvežitev. Še ena kopalna sezona je tako uspešno zaključena. Ja, moram reči, da ni bilo nekaj večjih zapletov. Moram reči, da je bil tudi obisk še boljši kot prejšnja leta, tako da smo zelo zadovoljni. Moram reči, da se tudi ponudba z gostinska pa vse se nekako nam dobro išlo. Tudi moram reči, da tudi odzive občank in občanov, pa tisti, ki so tudi iz drugih občank nam prihajali, so bili, se pravi, pozitivno naravnani okrog samih komentarjev. Tako da smo zelo veseli, zadeva se zaključuje, seveda lepo vabljeni vsi od meseca novembra tudi naprej v naše notranje bazene, tako da kopalo še se bo v naše občine in mi bomo pa poskrbeli, da bo tudi tam vse tako, kot mora biti. So še kakšne druge novosti? Vidimo, da je tu zade eno gradbišče, nastaja pa? Ja, tukaj nekako smo si zadali, da bi rekel, napravimo tudi ob parku, ob samem kopališču, bi rekel, eno tako medgeneracijsko zadevo. Tukaj smo dobili en razpis, tudi preko Fundacije za šport, tako da bomo uredili, bi rekel, manjše fitness naprave. Tako da bodo recimo tisti, ki pridejo na sprehod, če se lahko malo pogibali. V naslednje leto imamo v planu, da tudi obnovimo, se pravi, kompletna igrala, še več igral za naše otroke in starši, ki bi mogoče pripeljali otroke tu ob park, še se lahko malo tudi kaj za sebe napravijo, se malo športno rekreirajo. Predvsem želimo nekako spodbuditi gibanje, šport, tako da se bi rekel, aktivno preživljamo svoj prosti čas, otroke bomo lahko imeli na oke, tako da ne bo izgovora, zakaj na telo vadimo. Tako bo na robu parka, ob kopališču in otroških igralih še ena pridobitev za prostočasne športne dejavnosti. Vse do naslednjega vročega poletja, ko pa se bolj prileže osvežitev v bazenu. Med prireditvami v okviru krajevnega praznika krajevne skupnosti Ormož je bila tudi razstava del članov likovno-kulturnega društva Likudo. Razstavo je skupaj z društvom pripravil pokrajinski muzej Ptuj Ormož, enota Ormož. Slovesnost ob otvoritvi razstave je bila prijeten kulturni dogodek. V kulturnem delu slovesnosti so sodelovali člani vokalne skupine Hulermus in mlada pesnica, maturantka predšolske vzgoje na gimnaziji Ormož, Nina Marin, ki se v tem času pod mentorstvom profesorice Aleksandre Štih pripravlja na izid svoje prve pesniške zbirke.
Sicer pa je zbrane uvodoma pozdravil predsednik krajevne skupnosti Ormož Vlado Hebar, ki likovno-kulturnemu društvu Likodo priznava izredno aktivnost znotraj krajevne skupnosti in izven. Slavnostna govornica je bila predsednica društva Marjeta Žnidarič, ki je med drugim povedala. Toplo in prijazno pozdravljene, drage dame in cenjeni gospodje. Dovolite mi, da se vas dotaknem s temi besedami. Ustvarjalnost je prostor, kjer ni bil še nikoli nihče. Zapustiti moraš mesto svojega udobja in oditi v divino svoje intuicije. Kar boš odkril, bo čudovito. In to, kar boš odkril, si ti sam. Tole so besede Alana Alda. In ja, več kot 20 ljubiteljskih ustvarjalcev Likodoja se vam danes predstavlja na tokratni retrospektivni razstavi z risbami, slikami, fotografijami ter kipci. In kot vidite, smo svojo dejavnost uspešno razširili tudi na fotografijo in pridobili tudi nekaj novih članov društva in z gotovostjo lahko trdim, kot ste tudi že sami opazili, da velikokrat zapustimo svoj kavč udobja in se prepustimo kreativnosti v skupini ali pa zgolj lastni ustvarjalnosti vsak v svojem ateljeju. V letošnjem letu se lahko pohvalimo številnimi dejavnostmi, ki jih na tem mestu moram vse na grobo omeniti. Obiskali smo razne kolonije v organizaciji drugih društev doma in izven meja naše domovine. Organizirali in izvedli smo naše prvo mednarodno likovno fotografsko kolonijo Skriti kotički Ormoža. Nestrpno že čakamo tudi na tradicionalno likovno literarno kolonijo Malek in letos smo oziroma bomo sodelovali na vseh 10 vikendih odprti vrat destinacije Jeruzalem Slovenija, v večini s postavitvami razstav posameznih članov društva. Bili smo na mednarodnih ekstemporah na Ptuju, na pomladi v Pirano, jesen v Izoli, na poslikavi Dežnikov, odzvali smo se na razne razpise na regijskem, državnem in na mednarodnem nivoju. Aktivno smo sodelovali tudi na paradi znanja in na dnevu kulture. Vedno pa ponosno predstavljamo ustvarjalno kreativnost tega majhnega kotička sveta in njegovih čudovitih srčnih ljudi. Ormožančani nas kličajo, ne likodojevci. Hvala. Razstava na ogled prinaša številna likovna dela s krajinsko in arhitekturno tematiko, še posebej tiste, ki predstavljajo dediščino preteklosti in pričajo o sožitju tukajšnjih ljudi z naravnimi danostmi. Sklop slik, ki so v različnih formatih in tehnikah, prikazuje tudi klasične motive, kot so tihožitja, portreti in abstraktni motivi. Razstavljena likovna dela dopolnjujejo kipi zakoncev Fore, Skoga, ki sta prav tako člana društva. Na razstavi pa so predstavljene tudi fotografije, ki so nastale v okviru fotografskih delavnic pod vodstvom umetniškega fotografa Cirila Ambroža. Razstava bo na ogled do 18. oktobra v Beli dvorani Grajske pristave. Za konec pa še na nogometne zelenice. Ormoški nogometaši so v derbiju 4. kroga doma premagali ekipo Pragerskega. Po uvodni odobritvi terena, ki zaradi dežja res ni bil najboljši, strani sodniške trojke se je tekma lahko začela. Ormoški nogometaši so v derbiju 4. kroga minulo soboto doma pričakali ekipo Pragerskega. Kljub temu, da je zaradi dežja, deževalo je namreč skupaj 48 ur, bilo večina tekem odpovedanih in po mnenju domačinov, da se tekma prestavi na drug termin, je tekma bila delegirana ob 16. uri.
Tako so si sodniki in delegati v spremstvu športnega direktorja igrišče ogledali in se odločili, da se tekma, kljub temu, da je bilo igrišče razmočeno in je na nekaterih mestih stala voda, lahko odigra, ker po pravilniku nogometne zveze pod vodo ni 3/4 igrišča. Tekma je bila tako odigrana, kljub tveganju za poškodbe igralcev in uničenje igrišča. Če je odločitev odgovornih bila pravilna glede na pogoje za igro, presodite sami. Tako so na igrišču tekmo začeli. Gostujoča ekipa nogometnega kluba Pragersko, ki so jo sestavljali. Golman Nejc Ravnak, Žan Mohorko, Tilem Potisk, Rok Krajnc, Nejc Brumen, Jan Breznik, Denis Heinz, Gregor Ravnjak, Nejc Jeršič, Žak Verko in kapetan Rok Sagadin. S tem, da so na klopek svojo priložnost čakali še Jaka Maček, Simon Fingušt, Žan Dečman, Žan Vindiš, Tilen Rozman, Luka Janžek in Lan Jenšac. Med domačini pa so se v prvi postavi na igrišče podali golman Tilen Kokot, Dejan Kociper, Teo Prapotnik kapetan, Kevin Caf, Aljaš Miklošič, Sebastian Piberčnik, Jan Vočanec, Nik Prapotnik, Aljaš Lah, Blaž Borko in Luka Kirič. Ter rezerve Rok Lah, Teo Prapotnik drugi, Niko Kosec, Alex Perger, Miha Prijol, Žan Šujen in Aleš Štrucl. Sodniki tekme pa so bili glavni sodnik Matic Zelenik, prvi pomočnik Stanko Kolenko, drugi pomočnik Mitja Lenart. Delegat tekme je bil Peter Golob. Tekma se je začela s pritiskom Ormožanov, kar je rezultiralo, da so si že v 8. minuti priigrali priložnost, ki jo je dobro izkoristil Jan Vočanec in domačine povedel za en gol. Čemor bi lahko rekli sanski začetek Ormožanov. In rezultat 1-0 je že navdušil nemalo občinstvo. Ni se čakalo dolgo, da so si domačini priigrali že drugo priložnost. 2 minuti kasneje, se pravi v 10. minuti, je namreč mrežo nasprotnika zazibal Luka Kirič in povišal rezultat na 2-0. Povišanje vodstva na 2-0, 10 minuti, zato igrali številko 20, Kirič Luka. Po drugem golu se je napetost igre stopnjevala. Ormožani so pritisk še povečali in nasprotnikom v 21. minuti uspeli zabiti še 3. gol. Podvig je uspel Niku Prapotniku.
Povišanje vodstva na 3-0, strela za zetka igrala številko 15, pravotnik Mik. A je po tretjem golu koncentracija domačinov nekoliko popustila in po napaki domače obrambe v 25. minuti je sodnik zapiskal 11-metrovko in gostujoči igralci so dobili priložnost, da dosežejo gol. Gol je z 11 metrov, ki je zadel Rok Krajnc. Rezultat ob polčasu je bil tako 3-1 za Ormožane. Gostje so znižali vodstvo, iz penala je zadel Rok Krajnc 2, Krajnc Rok. Glede na to, da so ormoški nogometaši poudarjali, da teren ni primeren za igro, je tempo igre bil slabši, kot bi si lahko želeli igralci obeh ekip. A so igralci imeli na tribunah veliko podporo gledalcev. Tekmo so si namreč ogledali v presenetljivo velikem številu, kljub temu, da se ni vedelo, bo tekma odigrana ali ne. Drugi polčas se je začel terenu primerno in zgodilo se je tudi nekaj poškodb primernih igralni površini in še vedno je rahlo deževalo. Po hujši poškodbi Žana Mohorka iz ekipe Pragersko v prvem polčasu so se poškodbe nadaljevale tudi v drugem polčasu, kar je bil dokaz, da je razmočen in neprimeren teren botroval poškodbam, ki so se v prvem in drugem polčasu dogajale. Nogometaši Ormoža so nadaljevali s podjetno igro in so si ustvarili nekaj priložnosti. Po zamenjavi Nika Prapotnika z Žanom Šujenom ni bilo potrebno dolgo čakati. Žan Šujen je že v 82. minuti s približno 20 metrov lepo pomeril v vratarjev desni kot. In rezultat je bil 4-1. Povišanje vodstva za 4-1 je zdaj še do 7 Šujen Žan. Po doseženem četrtem golu za domačine se je videlo, da je približno 3/4 igrišča že precej uničenega, tako da so igralci najbrž komaj čakali, da se tekma konča in se lahko umijejo. Ampak kljub temu je domačinom za zmago občinstvo izdatno zaploskalo. Čestitamo domačinom za zmago in jim želimo uspešno naslednjo tekmo v soboto 24. septembra v Podlehniku. Naslednja tekma doma je derbi 6. kroga nogometni klub Ormož in nogometni klub Skorba in sicer 1. oktobra ob 16. uri. Do takrat bo glede na trud igralcev in ostalih članov nogometnega kluba Ormož igrišče najbrž tudi že v določeni meri sanirano. Na nepopolni lestvici 4. kroga so Ormožani na 1. mestu. Na 2. mestu je Skorba, na 3. Pragersko, na 4. Makole Bar Miha, na 5. nogometni klub Podlehnik, na 6. Rogoznica, na 7. Tržec in na 8. Hajdovše. Toliko za danes. Verjetno so vas v teh časih okupirale trgatve ali morda nabiranje gob. Pa kljub temu, pridružite se nam spet čez teden dni. Vse dobro vam želimo in srečno.